Če si vedno želel kupiti ali pa želela kakšen šik avto, pa ti je mini predrag, pa ne bi imel recimo, ne vem, Renault Cliota, obstaja še ena možnost. Suzuki Ignis. Zakaj šik? Zato, ker je majhen, luštkan, ogromno takih podrobnosti ima, ki ga naredijo majčkan bolj posebnega, recimo tale maska s kromiranimi dodatki, pa dnevne ledice, pa pri tej opremi tudi polne led luči, ali pa tele kromirani dodatki pri meglenkah, pa recimo tele kvazi zračniki na pokrovu motorja. Skratka, polne takih posebnosti. Zdaj se mogoče zasmejali, ker ga primerjam z Minion, ki je toliko dražji avto, ne? Ampak res, oblikovalci so se izredno potrudili na sprednjem delu, pa tudi tukaj na sredini so take zanimive linije. Kaj so pa zadaj delali? Predvsem gledan od spreda ima Ignis prav všečne poteze. Kot sem že povedal, ima tu in tam male dodatke, ki ga odmaknejo od dolgočasnih malih mestnih poceni avtomobilčkov in mu dajo tisto, kar je najbolj važno – občutno navzočnost. Oblikovalci so se spredaj potrudili, za zadek pa jim je mogoče malo zmanjkalo časa. Ignis ima zadaj mečkno manj prostora, kot bi si lahko predstavljali, ne? Ampak gre. Recimo tale naša aviacija notri kar brez problemov. Pa še kakšno prtljago bi lahko noter stlačali. Če pa imate slučajno manj prostora, pa ima še en trik. Zadnje sedeže lahko namreč ne samo položite, ampak jih lahko tudi premaknete naprej. Takole. In pridobite še nekaj prostora zadaj. Zdaj se najprej sprašujete, pa zakaj bi sploh imel to funkcijo sedežev v takem majčkenem avtomobilu, ker že tako ne bo prostora zadaj. Ampak, sedeži so zdaj pomaknjeni popolnoma naprej. Jaz sem majčken stisnem, to je res, ampak na kratke razdalje tole sploh ne bi bil problem. Ampak, največji trik pa prihaja potem, ko daš sedeže nazaj v originalno pozicijo. Zdaj, se pa Ignis zadaj spremeni v Škodo Superb. Jaz se lahko zleknem in zaspim. Prijetno. Resno. Avto je na zunaj majhen, znotraj, še posebej na zadnjih sedežih, pa je ogromen. Toliko prostora za noge se ne najde v dosti velikih avtomobilih, če ne stisneš prednjih potnikov. Oblika notranjosti mi je prav tako všeč. Je spet malo bolj posebna, malo bolj šik. Recimo na mesto navadnih loputic za 12-voltne vtičnice so te v Ignisu kromirane. Lahko omenim še kvaliteto uporabljenih materialov, saj so površine prijetne na dotik in čeprav je uporabljene nekaj več plastike, ima le ta občutek višje kakovosti. Pri skoraj vsakem vozilu pa so pomembne tudi vozne lastnosti. Vsi Ignisi imajo 1,2-litrski bencinski motor s 66 kW. Sliši se malo, a je avto majhen in lahek. Pri tej izvedbi, ki ima pogon na vsa kolesa, ima 100 kg pod eno tono. Za volanom se dobra zgodba nadaljuje. Vsa tale oblika notranjosti mi je izredno všeč, tako kot recimo prednji del avtomobila. Tele tipke za klimatske kontrole me spominjajo na Minion in so lepo zelo kvalitetne na odtip in pritisk. Ročne prestave super, čeprav jih ima recimo samo 5. Volan izredno udoben, vem, da to vedno govorim, ampak če bo neudoben, kdaj volan, vam bom brez skrbi povedal. Tudi tipke na volanu, kvalitetne. Instrumentna plošča, mogoče obratomer za las staromoden, čeprav spet ne, se dajo notri take mečkene podrobnosti v obliki različnih barov, ki naredijo vse skupaj
bolj zanimivo. In pa še infotainment zaslon, super, lepa grafika, zvezdno teče, lepo obrobo ima, sploh nimam nobenih pripomb. Da ne govorim o sedežih, ne? So greti, imajo precejšno bočno oporo, ampak ta ne moti pri udobnosti. Mali Ignis je okreten in primeren za mestno vožnjo, ne bo pa se branil kakšnih malo daljših razdalj. In tudi potniki zadaj ne bodo protestirali, ker bodo imeli tako ogromno prostora za noge. V bistvu je bil tale avto presenečenje. Sam nisem navdušenec nad majhnimi vozili, saj sem bolj mahnjen na pikape, a se mi je tale cukrček prav prikupil. Lušten spredaj, zanimiv znotraj, ter prav prijeten za voziti, pa če boš izbral ročni ali pa avtomatski menjalnik. Osnovni model lahko kupiš že za dobrih 9000 evrov. Najbolj opremljeno izvedbo s kovinsko barvo pa za 13 700 evrov. Za tako ceno pa se bo že težko dobilo več.